Sem Meta Frangež, 23. vinska kraljica Slovenije in prihajam iz Gornje Radgone, mesta Sejmu in Penin. Natančneje iz hiše Penin Frangež. Pri nas, v naši hiši Penin, nadaljujemo že 170-letno tradicijo pridelovanja penin v Gornji Radgoni. Pridelujemo penine po klasični in po šarma metodi. Po klasični metodi večinoma iz sort Chardonnay, Traminec in Modri Pinot. Po šarma metodi pa pridelujemo sadne penine z okusom gozdne jagode, vinogradniške breskve in višnje. Sem 23. vinska kraljica Slovenije, pa vendar prva, ki je za svoje vino izbrala penino. In to prav penino iz hiše Penin Frangež, Traminčevo, popolnoma suho, penino narejeno po klasični metodi. Z mladimi, ki so za nami, se pravi na čelu z vinsko kraljico, je v naši kleti zavel novi veter in pričakujemo s tem še boljše letnike, kot smo jih zdaj. In vabljeni v našo klet, da jih poskusite. Lepo vas vabim vse skupaj, da pridete poskusiti v hiši Penin Frangež moje kraljičino vino. Lepo pozdravljeni, nahajamo se v pivohramu Golar v Gornji Radgoni. Naše goste razvajamo z pivi Bevog, katere za nas varijo v pivarni v Avstriji. Prav tako gostom ponujamo pivniško hrano, od hamburgerjev, stejkov, reber in marsikaj drugega. Tako da lepo vabljeni v pivohram Golar na pivniško hrano in kudarček dobrega piva. Lepo zdrav v imenu Radgonskih goric, v imenu Doma Penine in v mojem imenu ter v imenu naše celotne ekipe, ki vas z veseljem sprejmemo v naši vinoteki Radgonskih goric. Radgonske gorice smo proizvajalec vrhunskih vin in penin. Še posebej smo ponosni na zlato radgonsko penino, ki je naša penina z najdaljšo tradicijo, na srebrno penino, na janževca ter traminca s črno etiketo. Vse te penine in še več si lahko pri nas, v naši vinoteki in v naših kleteh tudi pogledate, spoznate, degustirate in seveda v družbi, dobri družbi tudi nazdravite. Tako da dobrodošli v Radgonskih goricah, v kleteh družbe Radgonske gorice, d.o.o. ter vinoteki Doma Penine. V imenu občine Gornja Radgona vam takrat, ko pridete, že vnaprej izrekamo dobrodošljico v Radgono, občino Radgona, mesto Sejmu in Penin. Ko pridete k nam, ne boste razočarani. Naše griči in doline ponujajo marsikaj, dobra vina, dobro kulinariko, zlasti pa ponujamo naše srce, torej nas, ki smo tukaj vedno gostoljubni, vedno na voljo in ne bo vam žal, pridite in uživajte. Lepo pozdrav iz Kunova, Negova, tu smo tukaj naredili en Pačamama center, Pačamama pomeni mati zemlja. Mi smo začeli ta projekt 25 let nazaj, to bilo samo eno nivo sakorusa in zdaj smo naredili en čudovite prostor, v katerem lahko se učimo, lahko ponujemo ljudje, da lahko se učijo, kaj je živeti z narava, kako delati umetnost, kako je vse drugačen, še druga kultura tudi prehaja v vaša država Slovenija. Tako da dobrodošli vsem, tukaj boste videli tudi naravne kosmetiko, naravni način življenja, naravne gradna od hiša, tako da vse boste tu poznali. Če se želite, dobrodošli.